Nedeljska kuhinja. Poslušalke in poslušalci, lepo pozdravljeni v tem res lepem nedeljskem dopodnevu. Danes v nedeljski kuhinji z mano Simon Balažic, direktor televizije AS Murska Sobota. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni in lep pozdrav vsem poslušalcem Radija Murski val. Danes bova večji del najnega pogovora namenila evropskemu projektu, čezmejnemu projektu Mura Rabatur, vendarle pa se bova pogovarjala tudi o drugih aktivnostih vaše televizije. Začniva s tem. Ja, to reči, se malo pomenima v tem smislu, glede na to, kaj se mi ukvarjamo z projekti, morda za poslušalce Radija Murski val nekaj informacij, na kak način sploh pride do nekega projekta. Seveda tisto osnovni pogoj to, da sploh najdemo primeren razpis, ga malo zanaliziramo, pripravimo nek osnutek projektne ideje. Ta projektna ideja seveda mora biti primerna temo, seveda, kaj ta razpis oddajalec želi. Ne? Če to malo poenostavim, ne moremo mi pripraviti projekta, ki bi vseboval, ko bi nakupili traktor, če oni želijo, ko mi kupimo avto. Se pravi, zelo smo omejeni, imamo omejeni manevrski prostor in temu potem mi moramo to projektno idejo tudi pripraviti. Ko mi to pripravimo kot projektni tim, potem gremo poiščemo projektne partnerje, recimo, če gre za čezmejni projekt Slovenija-Madžarska, potem gremo v kontakt z madžarskimi partnerji in potem seveda jih malo potipamo, povprašamo, če so pripravljeni sodelovati in če je pozitiven odgovor, potem tudi seveda se z njimi sestanemo in potem skupaj kot neka ekipa, kot neki tim, potem tudi razvijamo to projektno idejo. Ponavadi to traja, se pravi, od tistega, bom rekel, prvega kontakta z temi partnerji, pa do oddaje same prijavnice 2 do 3 mesece, lahko tudi več. Kajti, seveda so to vse neke začetne faze projekta. Res, da ob oddaji projekta moraš imeti vse vsebinsko pripravljeno, vse finančno pripravljeno, vse potrebne te administrativne dodatke, kot, če tako povem, izjave in podpisi, žigi in tako naprej. In v zadnjem času se je seveda tudi dogajalo, ker se je spremenil sistem prijave, ki ni več v papirni obliki, se pravi, ni več vožnje v Maribori, ampak v Ljubljano, torej ni več možnosti za zamude. Meni osebno se je že zgodilo, da sem 3 minute zamudil v Ljubljano. Rok za prijavo je bil 15.30, jaz sem prišel s projektom 15.33, ker je bila pač na cesti gužva in zaradi te zamude je bil potem projekt tudi zavrnjen. Take stvari se dogajajo, no, sedaj s temi elektronskimi oddajami prek tega novega sistema to več ni možno, seveda se moraš nekih ur držati, ampak ni pa več teh prometnih zagad, ki se vedno vemo, da se vedno to lahko zgodi. No, to so pač te stvari, ki se dogajajo. No, po oddaji projekta je pa potem eno obdobje nervoze. Kajti vseeno je tu kar precej dela. Nekako smo izračunali, da za en tak projekt evropski, podoben temu Mura Rabatur, o katerem se bova kasneje tudi pogovarjala, so stroški nekje 10.000 evrov. Se pravi, če dam zraven te stroške z ljudmi, ki to pripravljamo, potem so še kaki prevozi, potem so še tu kaki stroški z prevodi in podobno, smo nekako ocenili, da je to strošek 10.000 evrov in ti vložiš projekt in ne veš, če ga dobiš. In potem se to traja včasih 3 mesece, lahko 6 mesecev, lahko 9 mesecev, lahko tudi venih tudi 1 leto in ti ne veš, kje si, ne? Pač to je riziko posla in potem po tem obdobju potem se dobi ali vesela ali žalostna novica. No, v tem našem primeru je bila to vesela novica. Potem se podpiše pogodba in po podpisu pogodbe se pa potem začne z samo izvedbo projekta in se nekako pri izvedbi projekta moraš tudi držati tistega, kar si v tisti prijavnici tudi napisal. Imaš tam časovnico, imaš tudi poročanje.
Morda še to, kar je tu ena posebnost ali kakorkoli že, vse stvari je treba predfinancirati. Torej, če sem prej povedal tisto zgodbo z avtom, torej, če imam jaz v projektu recimo nakup avtomobila ali pa sanacijo objekta ali karkoli, moram to najprej plačati, se držati strogo zakona o javnem naročanju, pa tistega, kaj sem napisal v samem projektu, potem se to da v poročilo, to kontrolori v Ljubljani pogledajo. Če je vse v redu, potem dobim čez 9 mesecev denar vrnjen nazaj. Tako da pri vseh teh stvarih se moramo držati strogo teh njihovih pravil. Če se tega ne držimo, ne dobimo povrnjenega denarja. So pa lahko zelo ti, ki gledajo poročila, zelo zahtevne. Simon, veliko izkušenj imate s temi evropskimi projekti. Torej, televizija AS ni zgolj klasična televizija, ki bi se ukvarjala s poročanjem, informiranjem svojih gledalcev, ampak ste tudi zelo pomemben partner v teh čezmejnih projektih. Kdaj ste začeli s temi projekti? No, televizija AS je že, preden sem jaz prišel na televizijo, že začela z raznimi temi projekti. Jaz sem sam leta 2008 prišel na televizijo. Ampak takrat še ti projekti niso bili tako zelo pomembni. To je bilo v manjšem deležu, če gledamo v proračunu, v delovanju televizije. Ampak v tem času so se razmere na trgu toliko spremenile, da delovanje televizije samo iz tržene oglaševanje nažalost več ni možno. In smo se mogli malo orientirati, preorientirati na druge aktivnosti. In nekako smo ugotovili, da smo v teh projektih dobre. Mi smo takrat od leta 8-9 tudi nadaljevali z raznimi projekti. Prvi taki več je bil seveda tisti Mura Raba TV 1, pa potem Mura Raba TV 2, pa tako naprej. In smo pač ugotovili, da vemo te stvari dobro upravljati, da smo uspešni. In je potem šla pod televizija v to projektno delo z temi raznimi projekti. Seveda je televizija še vedno pomemben del. Seveda še mi ljudi vedno informiramo, še vedno imamo program, ampak nekako pozornost smo tudi usmerili v te projekte, kajti enostavno iz preživetja firma, iz firme, pa tudi, da imamo potem neko perspektivo tudi za naprej, je bila to pač takrat odločitev, da zajamemo tudi žlico tudi iz te strani projektne. In mislim, da nam v teh letih te zadeve tudi dobro uspevajo. Pogosto ste tudi vodilni partner, tudi v tem projektu, o katerem se bova pogovarjala kasneje. Biti vodilni partner je vendarle bolj zahtevno, kot pa biti samo partner. Ja, biti vodilni partner, to je po eni strani čast, zato ker na nek način te potem tudi prepoznajo kot organizacijo, ki tudi ve projekte dobro voditi. Po drugi strani je pa to seveda obremenitev in odgovornost, kajti tudi, če ima določen partner kakšne težave, kot se pač to vedno dogaja, moraš to ti kak vodilni partner tudi reševati tudi z onimi razpisodajalci oziroma s tistimi, ki imajo denarnico v rokah. Ne? In moraš te stvari potem usklajevati. Je ogromno dela, ogromno vsega, pa tudi pot je, da prideš do vodilnega partnera. Ne moreš ti zdaj, če nimaš nobenih izkušenj, ne moreš biti takoj vodilni partner, kajti v tistih prvih projektih smo bili projektni partner, potem pa seveda z časom, z leti, z temi našimi izkušnjami, smo potem se tudi prijavili na tisti Mura Raba TV 2 kot vodilni partner, nam je uspelo in od takrat naprej tudi v teh čezmejnih projektih nastopamo tudi kot vodilni partner. Mislim, da te stvari delamo v redu, dobro, smo zadovoljni, mislim, da so projektni partneri z nami tudi zadovoljni, kajti ni nam problema dobiti za izvedbo kakšnih projektov projektnih partnerjev. To se je tudi pokazalo v konec lanskega leta oziroma v letošnjem letu, ko smo prijavili nadaljne projekte in ni bilo nekih problemov se zmeniti za projektno partnerstvo z bom rekel, iz čezmejnega območja s partnerji, ki
z veseljem z nami sodelujejo, kajti imamo vseeno nek pozitiven imidž. Pa vendarle čez mejo, kjer zdaj že poznate, ampak na začetku niste poznali teh partnerjev, kako ste jih iskali. Tudi to je svoj vrsten izziv, gotovo je veliko zanimivih zgodb stoji za tem. Je, očitno se človeku v življenju ene stvari morajo zgoditi, da potem lahko stopiš v življenju naprej. V mojem primeru je ta moj obisk porabja. Na nek način sem bil tam po, če rečem v narekovajih, po službeni dolžnosti. To je bilo leta 2005? 2005, zato ker vsi me poznajo kot borca za Muro, borca za okolje. In takrat se je začela ta zgodba vse tisto sežigalnico, ki so želeli Avstrijci postaviti v Heiligenkreuze, torej to je par metrov od meje z Mačarsko, se pravi pri Monoštru. Takrat so Mačari ustanovili svojo tudi civilno družbeno organizacijo, s katero so se postavili po robu te izgradnje. Zraven so postavili, so povabili tudi iz Avstrije, tudi civilno družbeno organizacije, pristopila tudi naša manjšina. In takrat so seveda želeli, da se k tej inicijativi tudi pridružijo slovenski, če tak povem, okoljevarstveni ali kakorkoli že. In takrat so prišli tudi v stik z mano in potem so mi hodili gor protestirati. To je kar nekaj let trajalo. Bili smo tam na železniški postaji, na mejnem prehodu. Tam enkrat sem še imel enkrat govor pred 3000 Mačari. Se še spomnim, kak me je tiščalo v želocu, kot če bi imel kamne, sem imel tremo. Ampak sem vseeno tisti govor tam opravil na meji. Ljudje so mi ploskali, so bili na nek način tudi veseli, da je nekdo tudi iz Slovenije jih prišel podpreti. In te stvari so se tam kar dogajale. Sem pa imel dve taki izkušnje, ki ste bile že zelo na robu. Ena zadeva je bila, ko smo predali v Eisenstadt, v Železnem, na Gradiščanskem, eno protestno noto na deželno vlado in smo imeli taki ilegalni protest, ker smo tam en transparent razobesili, ko smo se slikali pa tak naprej in so nas potem policaji lovili zaradi tega. Mi smo na srečo potem jo popihali čez mejo, tako se nič ni zgodilo, ampak če bi nas tam policaje dobili, verjetno bi kako kazen dobili, kaj takega. Mogoče bi še šel v kakaj zapor, saj nikoli ne veš pri Avstrijcih. Ne? No, to je bila ena zadeva, druga zadeva je pa bila ta, je pa bilo v Heiligenkreuze, ko je bilo to podjetje, ki je imelo to načrt s tej sežigalnico, so imeli eno predstavitev. In oni so seveda, lokalno skupnost, občino so dobili na svojo stran, zato ker so seveda oni vedno obljubljajo polno denarja, investicije, oni bodo tote programe, one programe dopodpirali. In ponavadi je tako, lokalna skupnost z županom z njimi podrži in na tak način je bilo tudi to tam organizirano. Ampak civilna družba, se pravi Mačari pa Avstrijci, so se zelo dobro organizirali in odšli tam kot protestniki. In ko so oni to tam predstavljali, in ko je bila tista predstavitev teh zagovornikov te sežigalnice zaključena, so seveda smo tudi mi nastopili z našimi argumenti. Ne? In je en čas bilo tako vroče, ko sem mislil, ko je prišel do vse splošnega pretepa. In jaz sem glih bil tam na robu, sem zmislil, zdaj bodo letele stoli pa mize pa vse, ker so si vse, prepirali so se, in so se metali naprej, vi ste nacisti, vi ste komunisti, vse so vedeli, kdo je koga kam odpelal, kateri je kje umrl, vse vejo. Ne? In so se prav to, kako mi rečemo, tiste podbacivali. Ne? No, ampak potem se stvar umirila in se potem tista stvar zaključila, no pa ka nam predolgi, seveda ta investicija ni šla skozi, se pravi so jo ustavili, pa tisti odgovorni so bili na sodišču obsojeni. In mislim, dobili so denarne kazne, pa mislim, da sta dva tudi v zaporu zaradi tega. No, vi ste pa navezali uspešne in dolgotrajne, dolgoletne stike s porabskimi Slovenci in mačarskimi partnerji. Ja, seveda, posledica tega pa je bila ta, da sem dobro spoznal Zvezo Slovencev na Mačarskem, pa naše porabce. Tudi takrat smo navezali dobre kontakte z generalnim konzulatom, to je še bil gospod Šifter, tudi generalni konzul. In prek teh poznanstev
sem seveda jaz jih poznal, potem sem šel vprašal, če bi kakšne projekte delali. In je skozi tega potem prišlo tudi do tega projektnega sodelovanja in do rojstva prvega projekta, ki smo ga večjega delali z Porabjem. To je pa bil tisti projekt Mura Raba TV1, ki smo ga začeli leta 2009. No in od takrat tudi Madžarska je vaš najpogostejši partner oziroma partner iz Madžarske. Največ projektov na teh se prijavljate Slovenija, Madžarska. Zdaj za nas, tu za Pomurje, je seveda, so ti projekti z Madžarsko nekako najbolj primerne, kajti meja z Madžarsko meji tako samo Pomurje, zraven še seveda spada tudi Podravje, ampak na nek način so ti projekti pisani nam na kožo, kajti če gremo čez mejne projekte z Avstrijci, imamo konkurenco vse do tromeje, se pravi vse do Tanje Senic, Kranjske Gore, Koroške. Če pa gremo na programe z Hrvaško, pa imamo tudi konkurence Dolensko, Primorsko in je večja konkurenca, sicer je več denarja, ampak je večja konkurenca in je težje dobiti. Ne govorim, da je tu slučajno Slovenija, Madžarska lahko dobiti. Je zato tudi manj denarja. Ampak glede na to, ko imamo dobre zgodbe iz preteklosti, se da tudi z temi poznanstva pa to, se da z porabci dobro sodelovati in zato, ker imamo to dobro sodelovanje, dobro poznanstvo, tudi naprej prijavljamo projekte in mislim, da smo v teh stvarih tudi uspešni. Ta čisto nov projekt Mura Raba Tour, več o njem bova povedala po naslednji skladbi, ki že tudi naznanja. Izbrali ste skladbo V Muri. Ja, seveda. Brez Mure pri meni ne gre. Thank you.
zapiha z veržejske strani. Boji se jih sliši igrati glasno, tam v meglicah nad morsko vodo. Včasih pa ko se zvečeri, v nedeljski kuhinji se pogovarjamo s Simonom Balažicem, direktorjem televizije AS Murska Sobota. Simon, bili ste uspešni na tem projektu Mura Raba Tur. Povedala sva o njem, bova govorila večji del najine oddaje. 7. novembra lani je bil v Martjancih v okviru programa sodelovanja Interreg Slovenija-Madžarska za programsko obdobje 2014-2020 podpis pogodb in vi kot vodilni partner tega projekta ste bili med izbranimi prijavitelji. In že v naslovu projekta nakazujete, da želite povezati pokrajino med Muro in Rabo. Na kakšen način? Kaj je osnovna ideja tega projekta? Ja, z osnovno idejo smo se mogli prilagoditi razpisu dejalce, in glede na prioritete, ki so bile tam razpisane, smo na nek način ugotovili, da bomo najbolj ustrezali razpisnim pogojem, če bomo pripravili turistični projekt z novim turističnim produktom. In že ob imeni smo na nek način poskusili se držati takšnega imena, iz katerega imena bo potem tudi izhajalo, kaj bi sploh radi. Ne? Zato je prišlo do tega imena Mura Raba Tur, ker med rekama Muro in Rabo pa te neki tur, ne? Se pravi, ko se giblješ med obema rekama in pač spoznavaš to naravno in kulturno dediščino, kulinariko, potem doživljaš ta prosti čas v narave, se giblješ in podobne stvari. To je neko tako izhodišče. Temu primerno ste izbrali potem tudi partnerje na obeh stranih meje. Kdo so? Na naši strani je občina Šalovce, pa zavod Kocljevina. Na madžarski strani je pa občina Andovce in turistično društvo Monošter ter občina Čeretnik. Vsak partner ima neko svojo vlogo, ki jo pač odigra. Mi naša vloga vodimo projekt, pa pretežno skrbimo za komunikacijo. Občina Šalovce je zato zraven, ker se v sami občini prvič je investicija, se pravi investicija v vrednosti 80.000 evrov, kjer se bo obnovila karavla tam na mejnem prehodu. V Čepincih. V Čepincih, v bližini mejnega prehoda. Hkrati se bo pa uredila tudi ta tako imenovana graničarska pot, ki bo namenjena za pohodnike, pa tudi za te, ki jahajo konje, ne, ko se bodo potem lahko pri tej meji gibali in ta pot bo potekala vse od Čepinec pa do Hodoša. Potem je tu zavod Kocljevina, njihova naloga pa je to, zato ker oni imajo tako konje in bodo na nek način skozi te svoje aktivnosti bodo tudi imeli ljudi, ki bodo kot neki konjevodci, ki bodo lahko eventualno turiste tudi popeljali za konje. Potem oni so mišljeni kot tudi neka turistična točka. Tudi bodo imeli prikaze teh starih načinov obdelave zemlje za konje in podobne stvari.
Tako da to je ta njihova vloga. No, na mađarski strani je občina Andovci. Ta občina si na nek način želi tudi tega konjeniškega turizma. In zato, ker so locirani pri majo mejo z občino Šalovci, je bilo na nek način tudi to najbolj smiselno, da oni sodelujejo, kajte ta konjeniška pot bo šla tudi skozi občino Andovce. In tam se bo tudi v njihovi občini se bodo neke stvari, tudi dogodki se bodo dogajale, tudi nekšne manjše investicije povezane za konje. No, potem je tu turistično društvo Monošter. To njihovo turistično društvo sestavljajo ponudniki turističnih storitev iz Porabja. Med njimi so tudi seveda tudi turistični ponudniki, ki so v ozadju tudi Slovenci, kot je recimo Hotel Lipa ali pa ta kmetija na Gornjem Seniku. Od njih na nek način pričakujemo, da bodo vključili v projekt ponudnika turističnih storitev iz njihove strani, predvsem ti, ki so znotraj tega njihovega turističnega društva, in pa kasneje bi seveda bili oni tisti nosilci tega novega turističnega produkta. Na mađarski strani imate v načrtu obnoviti tudi kamp. Ja, no to pa je tisti naslednji partner, to je pa partner Črtnek, slovensko ime je Čretnik. Oni se ukvarjajo z spusti po reki Rabi. Kot imamo mi recimo spuste po reki Muri, imajo oni tudi spuste po reki Rabi. Na naši strani je to bolj mišljeno z rafti po reki Muri, oni pa bolj se skanuji. In pri njih je ta turizem že kar precej razvit, oni imajo že neko infrastrukturo, obstaja v občini Čretnik tudi že en kamp, ki pa je že malo v letih, malo dotrajani, in skozi projekt bomo tudi tam uredili, se bo uredil, obnovil ta kamp z investicijo 60 tisoč evrov, kamp se bo razširil, bo večja kapaciteta, modernejši, bo bolj primeren za goste in s tem bi seveda radi tudi spodbudili plobo po sami reki Rabi in ta vodni turizem, ki ga tudi v sklopu našega projekta tako želimo tudi propagirati. Za rdečo nit oziroma povezovalca ste izbrali železno zaveso. Zanimivo, kajti ta je nekoč ločevala, zdaj pa lahko združuje. Ja, mi na nek način želimo z tem projektom združiti, se pravi povezati. To je tisti glavni moto. Zato želimo najprej povezati ponudnike turističnih storitev. Želimo povezati naravno in kulturno dediščino, ki jo tu imamo, od Mure do Rabe, do raznih drugih kulturnih spomenikov, od gradov do Babičevega mlina, do vse drugo, kaj tu obstaja. Po druge strani pa tudi želimo dati nek aktivni turizem, se pravi, ali se vozijo z čovni po rekah, ali se vozijo s kolesi, ali so pohodniki, ali pa po domače tudi želijo jahati konje. To so ene te take stvari, ki jih mi želimo skozi ta projekt povezati. Seveda pa vsak turistični produkt pa potrebuje zgodbo. In mi smo dolgo študirali, kaj bi bila zdaj tista zgodba tu, ki bi bila posebna, ki bi bila zanimiva, pa ki bi bila značilna za te kraje. In smo potem nekako ugotovili, da so za te kraje najbolj posebnosti kruce. In te zgodbe o krucih gredo iz roda v rod. In moj oče je od svojih prednikov, svojega dedeka in tako naprej, nosi eno zgodbo, da so ti kruci bili na nek način takratni Robin Hoodi. Se pravi, jemali so bogatim, pa dajali revnim. Se pravi, to gre zgodba iz roda v rod. Seveda mi planiramo v samem projektu tudi študijo, kjer bomo vse te stvari raziskali, ampak na nek način je bila ta zgodba nam dovolj zanimiva, da jo probamo povezati v to naš projekt in naredimo eno turo v krucih, ki bo šla od Mure pa vse do Rabe, prek Murja in pa Porabja in se bo ustavljena na določenih točkih, kje je bil nek dogodek povezani z kruci. Začelo se bo, če gremo iz slovenske strani v Veržejo. Tam se ve iz teh zgodovinskih zapisov, da so kruci vdirali prek Mure, pač pobijali, požigali in karkoli so že delali, so se pač gibali
na tem mestu, zato se smo nekako se odločili, kaj se zadeva začne na Muri. Potem se ve, pri Rakičanu je bila bitka Skruce, spet eno tako, tako mesto. Potem v Šalovcih danes nimate cerkve in koliko vemo, zato naj bili krivi Kruci. Zakaj so jo požgali, to bomo pa poskusili ugotoviti skozi to študijo. No, potem pa še na porabski strani pa vemo, da je bila bitka za Kruce v bližini Monoštra. In vse teh točk, teh zgodb še bo več, ampak pravim, moramo še mi to skozi študijo tudi dobro raziskati. To so pa pač neke informacije, ki jih smo uspeli pridobiti pred oddajo projekta, da smo potem to tudi tam vključili v ta naš projekt. Je pa tudi zanimivo, da v porabi še živijo potomci Krucov, pa tudi recimo v Avstriji, na Štajeri, obstajajo tudi priimki ljudi, ki se pišejo Kurc. To je mađarska beseda za Kruce. Tako da na nek način bi za to zgodbo radi ljudi pribavili v naše kraje, ker so bili na Muri, bili so na Rabe, gibali so se tu okoli, pa dali so velik poudarek tudi konjeništvu, kajti gibali so se za konje in tudi naš projekt daje velik poudarek konjeništvu, kajti želimo narediti to konjeniško pot. Tudi na nek način imamo partnere, ki imajo konje, ki se tudi ukvarjajo z turizmom, z konje in na nek način Kruci z vsemi temi lastnostmi, ki jih imajo, ki so jih imeli, no, nekako pašejo v ta naš projekt kot Ata na mamo. Sicer pa tudi ta zgodba v Krucih, ljudje, tudi tukaj domačini je ne poznamo dovolj, je tudi potem s tem boste, s to zgodbo nekako tudi zgodovinsko zabeležili te dogodke. Ko sem že prej povedal, sedaj v pripravi študija, ki se pripravlja in nekako računamo, da bi v maju bila pripravljena in v sklopu te študije se te stvari raziskujejo. Vemo, da sta bila dve obdobje, ko so bili Kruci prisotni, ko so delovali. Ena je bila tam v sredini 17. stoletja. Tista druga runda pa je bila od leta 1680 pa do 1710 pod vodstvom, tu je bil najbolj znani tudi Rakovci. In dejansko je šlo zakaj so nastali, šlo je za upor proti Habsburžanom. Ni pa to bil klasičen kmečki upor, kot poznamo tisto zgodbo z gubcom in te podobne stvari. Seveda so bili tu pretežno kmetje, ampak pridružili so se pa tudi plemiče. In je šlo na nek način za en resen upor proti Habsburžanom. Res pa je, da je potem leta 1711 prišlo do podpisa premirja in se je pač potem ta upor tudi končal. To je to, no, kje so mogoče bili aktivni. Oni so dejansko bili najbolj aktivni tam na mađarsko-romunski meji. Gibali so se pa po celotni panonski nižine, oziroma po pretežnem delu panonske nižine, so pa pač znani ti vdori čez, se pravi, na Štajer, se pravi, na Štajerskem, imajo zelo tako negativno noto ti Kruci, medtem ko tu v Prekmurju, pa tudi v Porabju, pa bolj taka pozitivna zgodba, ti, bom rekel, Robin Hoodi, ki so bogatim jemali, pa dajali revni. Kaj pa graničarji? Tudi zgodbo o graničarjih boste oživili? Ja, v sklopu te karavle, obnove karavle v Šalovcih, bo tudi notri graničarski muzej, kajti tam je seveda, vemo, bila dolgo železna zavesa, dejansko ni bilo prehoda, bila je vojska na naši strani, se pravi jugovojska, graničari so se gibali na naši strani, bil je omejen dostop do meje, se pravi tisti 100-metrski pas. Na mađarski strani je še pa bilo hujše, ne. Tam so pa imeli, mislim, ka kilometrski pas, pa zorane njive, pa vse te stvari. In tu je kar precej teh zgodb. Vemo, da na mađarski strani ima v Štefanovcih že odprt muzej, kjer imajo te zgodbe predstavljene, kako je bilo na njihovi strani na meji. No, sedaj pa mi želimo recipročno tudi na naši strani, oziroma občina Šalci kot partner, ki je zadolžen za to,
tudi pripravite neko taki muzej, ki bi prikazoval, kaj se pa skozi pač vsa ta leta dogajalo na naši slovenski, jugoslovanski strani. In potem bi ta dva muzeja bila povezana v eno zgodbo z vsemi temi graničarskimi, z graničarsko pohodno potjo. In to nekako menimo, ka bi za turista bilo lahko zelo zanimivo, da bi obiskal te kraje in si to ogledal. Kajti dan danes turisti, mislim, ne gremo več na dopust, ka bi tam nekje na soncu ležali ali pa se namakali celi teden. Si, da, dan, dva, ampak želimo si nekaj doživeti, nekaj videti in v to smer tudi mi z našim projektom gremo, ka bi radi ljudem ponudili nek doživljajski turizem. Torej, na katero skupino turistov ciljate s temi novimi turističnimi produkti, zgodbami? Ja, tiste, ki to zanima. Ne? To je čim širša neka populacija, ki jim je to zanimivo, ki bi se radi to pogledali. Mi smo si na nek način tudi projekt tak zamislili, tudi promocijske. Se pravi, damo poudarek na same promociji, ampak ne toliko tukaj v Pomurju. Ampak mi smo si nekako zadali tako štiri središča, ki niso preveč udaljena, imajo, živi pa tam polno ljudi. In tako štiri središča so Ljubljana, v Sloveniji potem Gradec v Avstriji, Budimpešta na Mačarskem in pa Zagreb na Hrvaškem. To so, se pravi, Grad je od porabe oddaljen pol ure, Ljubljana od nas je slabe dve ure, Zagreb je še manj, Budimpešta pa dobro dve ure, tri ure, ampak to je vse njem tu zanimivo. In ampak to je več milijonska ciljna populacija. To so milijonske ciljne populacije, mi bomo v ta mesta šli bomo se fizično predstaviti, pa tudi s tistimi mediji, ki tam so, ki jih pač ljudje tudi tam, ki jih tudi tam poslušajo, gledajo, berajo, prek njih bomo dostopili do teh potencialnih turistov in na nek način si želimo, da bi to tudi povzročilo, da bi ti ljudje prišli v naše kraje in tukaj ostali vsaj dva dni. Se pravi, en dan recimo na naši strani, drugi dan v Porabijo in potem bi nekje prestali ali pa obratno. Ampak če mi želimo to doseči in moramo nekaj ponuditi in mi smo sedaj v fazi tega projekta, gremo v to smer, da to ponudbo povežemo, ustvarimo nek turistični produkt in potem gremo s tem do ljudi in jim to damo tako rekoč na mizo, zdaj se pa vi odločite. V mislih imate tukaj že obstoječe turistične ponudnike? Ja, vse ne bomo tople vode na novo odkrivali. Ne. Mi želimo, ker problem pomurskega turizma je, da smo razdrobljeni, premalo je povezane. Vse mislim, da že ti, bom rekel, odgovorni, že malo so začeli počasi drugače razmišljati. In treba je se povezovati, mi bomo obstoječe turistične ponudnike povezovali, imamo v ta namen, smo tudi že imeli dogodke organizirane, tudi v torek imamo naslednji dogodek, naslednjo delavnico organizirano, tako da želimo z njimi tudi, ne da mi njih nekaj silimo, ampak probamo z njimi z nekimi dogovori, pogovori, kaj bi oni radi, kaj bi mi radi, tudi neko zadevo ustvarili, ki bo živela. Tudi po koncu projekta, ne samo za čas projekta, ampak da bo potem tudi zaživela, pa ga bo dovolj turistov na razpolago, ko bo to lahko tudi, ko bi človek rekel, šlo naprej, torej, ko bi mi eno kepo snega zarolali, pa ko se bo potem ta kepa rolala naprej. Katere ponudnike imate v mislih? To so nočitvene kapacitete, potem tudi ponudnike, ki prodajajo hrano, ki prodajajo doživetja. Kam ciljate? Ciljamo na tiste ponudnike, ki imajo interes. O povezovanju. Je interes velik? Interes je. Na prvi delavnici je bilo prisotnih 60 ljudi. So prišli ponudniki iz slovenske strani, večinoma iz Prekmurja, pa nekaj malo tistih iz Prlekije ob Muri. Ciljamo pa seveda gostince, ki imajo, se pravi, ka ljudje, ko pridejo sem, so vedno rabijo neko preskrbo. Potem rabimo ljudi, se pravi, turistične ponudnike, ki imajo kaj za pokazati, se pravi, ka se lahko kaj pogleda. In pa seveda, ker želimo, da bi ti turisti tu ostali za dva dni, so seveda tisti zelo pomembni, ki imajo prenočitvene kapacitete. Tako to so tisti trije osnovni tipi turističnih ponudnikov oziroma ponudnikov turističnih storitev,
ki jih vabimo v naš projekt. Zdaj, ta prva tovrstna delavnica, o kateri ste govorili, je bila pred dobrim mesecem ali pa kaj več v Puconcih, naslednja pa bo zdaj v torek v Murski Soboti. Ja, se pravi, tista prva delavnica je bila temu namenjena, ko mi tem turističnim ponudnikom malo razložimo, kaj bi radi, za kaj se gre, kaj je naša filozofija. Kaj bi človek rekel, vrgli smo čunto, če rečem po domače. Drugače pa sedaj pa bomo pa malo videli, kak je odziv. Odziv je zelo pozitiven, zelo dober in na tej delavnici v torek bomo pa tudi bolj konkretno, detaljno tudi šli skozi, kak si mi zamišljamo povezovanje, pa tudi kakšne programe bi potem tudi ne nastali, skozi katere bi potem bili ti ponudniki tudi konkretno vključeni v neko konkretno destinacijsko ponudbo. Je ta prostor med Muro in Rabo, torej Pomurje, Porabi je turistično povezljiv, imajo turistični ponudniki, nekako gledajo v isto smer? Ja, mislim, da nekateri gledajo. Ne? Eni gledajo pač imajo roke k sebi obrnjene, ne pa vidijo samo sebe. Ne? Ampak mislim pa, ko se tudi razmišljanje med turističnimi ponudniki spreminja in mislim, ko je edina možnost, ko se vidi to v povezovanju, tudi jaz se, tudi mi, mislim se, jaz osebno se tudi za turizmom ukvarjam, imamo te spuste po reki Muri in nekako vidim, da brez povezovanja to ne gre. Ti moraš turistu ponuditi eno zaokroženo ponudbo, ki potem lahko to na nek način koristi. In to povezovanje je edina prihodnost, če želimo biti na turizmu uspešni. In ta naša regija Pomurska, pa tudi Porabska, edina perspektiva za preživetje vidim v turizmu. Turizem, ki bo slonel na tej naravni in kulturni dediščini, ki mislim, kaj imamo, pa na zdravih kmetijskih pridelkih. Imamo bučno olje, imamo šunke, imamo tinko, imamo marsikaj, imamo ajdo, vse kaj češ imamo. To je samo treba zapakirati v en paket in to prodati na trgu. In mislim, ka, če to damo na pravi način, lahko mi z tega živimo, dobro živimo, pa tudi na ta način potem mladi, ki nam žal danes odhajajo, da bodo tu ostali, živeli, lahko ustvarjali in ko bodo generacije, ki pridejo za nami, lahko tu v miru bivali. Pa vendarle, to povezovanje je še vedno nekoliko problematično. Nismo ga še osvojili, se strinjate? Ja, vsaka dobra, ni se ne zgodi čez noč. Ne? Nažalost, tako razmišljanje, kot je, v takem stanju, kot smo, nažalost so se v preteklosti zgodile napake. Jaz bi tu poudaril te velike terme naše. To so nažalost v preteklosti prodali. Verjetno so mislili dobro, pa pozitivno. Ampak kaj zdaj imamo mi od tega? Se pravi, lastnik je iz drugega konca Slovenije. Njih drugo ne zanima kot dobiček. Ljudje pa nažalost delajo za minimalno plačo. In ti ne moreš od nekoga, ki ima minimalno plačo, pričakovati, ka bo delal z vnemo, ka bo vedno prijazen, vedno motiviran, kajti na koncu, ko svoje delo upravi, dobi neko mizerno plačo in na tak način se tudi potem tudi pozna v odnosu do turistov in posledično se pa tudi to dogaja, da nekdaj, mogoče 30 let nazaj, so v te naše toplice prihajali bolj srednji sloj za to politiko, ki jo pa imajo, se pa ta, pa bolj hodijo tisti ljudje, ki imajo, bom rekel, tanjšo denarnico. Kaj to pomeni? Ti, se pravi, ti polpenzioni se prodajo za zelo nizko ceno, prihajajo ljudje, ki k nam sicer to koristijo, ampak zmanjkuje pa jim denarja, ki bi trošili. Ne? In načeloma toplice nekaj malo zaslužijo, nimajo denarja za plače, morajo imeti minimalne plače, okolje pa tudi od tega nima neke dodane vrednosti, nekega prihodka, kajti ti gostje nimajo denarja, ki bi ga zapravljali. Ne?
In jaz mislim, da to je napačna zadeva. Jaz vem, da oni želijo imeti hotele polne, ka želijo to, ka želijo ono. Ampak na ta način mi dobivamo imidž poceni turistične regije in ko ti enkrat spustiš ceno, je nikoli več ne moreš dvigniti. To jaz vidim v našem poslu, recimo na televiziji, če ti nekomu daš nizko ceno, jo je zelo, zelo težko dvigniti. In jaz mislim, da je to velika napaka, mi se vseeno moramo ceniti, mi imamo zelo dobre produkte. Jaz uporabljam bučno olje kot poslovno darilo in povem, da so to zelo kvalitetne zadeve in kvaliteta mora imeti svojo ceno in mi moramo biti toliko samozavestni, ka vemo svoje izdelke ceniti in jih prodati tudi za ustrezno ceno. Simon, s tem projektom Mura Raba Tour ravno želite spodbuditi ta aktivni turizem in sodobno turistično ponudbo. Ste imeli to v mislih? Ja, seveda. Mi želimo ponuditi turiste to, kar si oni želijo. Kajti, kot sem že prej dejal, trendi se spreminjajo. In za nekdo, če iz mesta pride, bi rad tudi malo nekaj drugače videl. Bil je že na Gorenjskem, bil je že na Dolenjskem, na Primorskem. Tu recimo Pomurje pa malo drugačno. Ne? In mi bi radi na nek način se prilagodili tem trendom, zato je nastal ta projekt, zato je prva faza tega projekta, ko mi najprej si pripravimo okostnico, to so ponudniki turističnih storitev, potem pa z njimi skupaj pripravimo programe, različne programe, kjer se pač lahko ti turisti potem tudi gibljajo, se pravi, mi moramo jim, kako bi šlo rekel, neke ceste oziroma neke poti pripraviti. In ko bo to pripraviti, treba se pravi tudi neki propagandni material, ko lahko človek si vzame neke v roke in vidi, kam bo šel. Na koncu je pa seveda potem potrebno ta turistični produkt oplemenititi z neko zgodbo, to bomo povezali s temi kruci, no na koncu pa seveda moramo s to zgodbo iti na trg. Se pravi, moramo iti v te centre, ko sem jih že prej omenil, in tem ljudem to tudi predstaviti. In potem, če nam bo to uspelo, jaz sem prepričan, da nam bo uspelo, se pa potem pričakujemo že v tretjem letu implementacije projekta, da bi že kaki turist prišel v naše kraje in začel uporabljati ta novi turistični produkt. In potem v naslednjih letih tudi, da bi začeli prihajati turisti v večjem številu v te naše kraje. Programe boste oblikovali oziroma izvajali na 4 področjih: vodni, konjeniški, pohodni in tudi kulturni turizem. Zanimivo, kaj vse premoremo, kaj imamo? Ja, nam se očitno to dogaja, da zaradi enega drevesa ne vidimo celega gozda. Ne? In nam so ene stvari samoumevne, ampak ko pa nekdo iz tujine pride k nam, pa to vidi, prače, vi imate ohranjeno naravo, vi imate dobro kulinariko, vi imate kulturno deč, vi imate vse. Ne? In to je treba samo na pravi način povezati in to so tisti 4 osnovni elementi, se pravi voda, konje, pohodništvo in tak naprej, s katerimi bomo potem povezali te različne programe, ki bodo na koncu nastale, ampak v nekem sodelovanju z temi ponudniki turističnih storitev. Skleniva rezultati projekta, kateri bodo, kaj pričakujete konkretno? Konkretno pričakujemo, se pravi, nastal bo novi turistični produkt, rezultat je pa to, da se bo povečalo število turistov v Pomorju in Porabju. Projekt se je začel novembra lani in zdaj imate na voljo 3 leta. 3 leta traja, zaključil se bo oktobra 2020. Projekt je razdeljen v 6 delov, se pravi, zdaj se končuje prvo poročevalsko obdobje, čaka še nas 5 poročevalskih obdobij. Ta prvi del je, se pravi, zdaj ta uvodni del, potem nas pa še čaka dve take faze in na koncu nekako pričakujemo, da bi tam že konc 2019 začeli za to promocijo, in potem do konca leta 2020 bi se to zaključilo. Sama vrednost projekta je slabih 800 tisoč evrov, od tega dajo slabih 575 tisoč da Evropski sklad za regionalni razvoj,
15% pa damo mi kot partner in ta znesek je pa potem razdeljen na vseh 6 partnerjev. Kot ste že uvodoma tudi pojasnili, ti projekti so zelo nadzorovani, tudi skrbno spremljani in tudi vi imate ta poročevalska obdobja. Skratka, vse mora potekati tako, kot ste si zamislili, zastavili. No, vedno so možne spremembe, dopolnitve, ni pa možnih sprememb, kar se tiče povečanja financ. Ne. Se pravi, če te one dajo 500 tisoč evrov, ti več ne dajo. Ne. Lahko pa ti kakšne spremembe, ko daš z ene postavke finančne na druge, lahko tudi daš kakšne manjše vsebinske spremembe, ampak moraš se pa držati tistih rezultatov, učinkov, ki si si jih zadal na začetku, tega se pa moraš držati kak mi pravimo v narekovaj, kak pijem plota. Energija, ta dobra kemija med vami partnerji je? Ja, imamo vsake toliko časa, imamo pač te take koordinacijske sestanke. Ravno v petek smo imeli en taki dober sestanek, zelo konstruktiven, v meni smo bili malo glasni, to pa smo sestanek smo pa zato imeli, ker mi imamo v torek to delavnico, oni na mađarske strani jo imajo v četrtek, s 30. aprilom se končuje poročevalsko obdobje, treba je stvari finančno speljati, pa potem v mesecu maja je potem potrebno pripraviti tudi poročilo. Zdaj zato, ker je tudi novi sistem bil prijave projekta prek te elektronske variante, se je tudi poročanje malo spremenilo in to so bile pač teme, ki smo jih na sestanku tudi obdelali, tako da v mesecu maja nas čaka ta inovativnost, bom tako temu rekel, mislim, ka mi bo to dalo kako neprespano noč, pa verjetno še kak je dodaten sivi las. Torej, Evropa ne da denarja kar tako, se strinjate? Pa vse to je v redu, ne. Vse mene to ne mote, je že v redu, ker red more biti, treba se zakonov držati, ne na zadnje smo pravna država, ampak dobro bi bilo, da se zakonov vsi držijo. Mene predvsem to boli nas, bom rekel, male ribe, tu zelo strogo nadzorujejo, po drugi strani pa vemo tam pri tistih velikih državnih projektih se pa denar meče skozi okno, tam pa ni reda. Simon, torej, siva lase so vam naredili evropski projekti? Ne, samo to, še marsikaj drugega. Čas je, da prisluhnemo še eni skladbi. Nincsen semmim, de én vagyok a leggazdagabb vándorlegi. Kinek dal van a szívében, nem eleven, se nem szegény. Ne sironyám, ne sironyám, ott találom otthonomat. Akkor ingyen leteszem a tarisznyámat, kalapomat. Muravidék, muravidék, elfelejtettelek volna. Hallgulják régi dala, fülemben nem visszhangozna. Muravidék, muravidék, elfelejtettelek volna. Hallgulják régi dala, fülemben nem visszhangozna. Priden, sam doma, ljubezen se bo v srci nosi. Se kanucan, to že man, či pa ne man, te vas prosim. Svet je moj, gesa njegov, v koj nastanem k zvezdom ležem.
reči o sreči me nasmej, te pa gruju vrečo segne. Prekmurje, moje Prekmurje, davno bi te že pozabo. Či me ne bi štrkal glas, vsakši den k tebi vavo. Prekmurje, moje Prekmurje, davno bi te že pozabo. Či me ne bi štrkal glas, vsakši den k tebi vavo. Prekmurje, moje Prekmurje, davno bi te že pozabo. Či me ne bi štrkal glas, vsakši den k tebi vavo. Prekmurje, moje Prekmurje, davno bi te že pozabo. Či me ne bi štrkal glas, vsakši den k tebi vavo. Simon Balažic, danes je svetovni dan zemlje in kot ste uvodoma tudi sami povedali, vi ste zelo neti zagovornik Mure, ste na strani Mure. Spremljate, ste aktivni, kaj se zdaj dogaja na tem področju? Ja, dogaja se kar nekaj. Ne? Ta zgodba se je tako zdaj že dogaja z leta 2005, to smo zdaj te v 13. lete, v srečne, nesrečne lete, kakorkoli že. Zdaj, kaj je bilo, kaj je dejansko pomembno? Pomembno je to, da tu obstaja ena močna civilna družba, ki je na nek način povezana v to zvezo društev Moja Mura in je tu ogromno raznih aktivnosti. Nekaj, vemo, ste videli, ne vem, zadnja je bila tista, kaj je bilo predanih tistih 77 tisoč podpisov proti elektrarnam na Muri. Kaj je bilo tudi pomembno? Pomembno je bilo to, da je okoljsko poročilo, ki je bilo narejeno, negativno. Se pravi, poseg elektrarn v reko Muro je to, kar mi že tak celi čas razlagamo. To so strokovnjaki pač tudi ugotovili v sklopi te priprave državnega lokacijskega načrta, kaj bi človek rekel, gre preveč narave za premalo učinka. In potem takem je to en zelo močen argument, ko se te stvari tudi ustavijo. Druga zadeva, ki je tudi pomembna, je pa ta, ko je bilo pač tudi ugotovljeno, je pa negativen vpliv na vodne vire. Predvsem kaj to pomeni? To pomeni, ko lahko prek Muri zmanjka pitne vode. Zastrašujoče? Ja, ker ta pomurski vodovod ima črpališče tudi ob reki Muri v krogu in če bi prišlo eventualno do izgradnje elektrarne Hrastje-Mota, je predviden padec podzemnih voda za 60 cm. In to pomeni, da bi v vodnjaku v krogu padla voda do 60 cm. Fora je pa v ten, ka že dan danes je ta vodnjak dejansko na 100%. Se pravi, večjega črpanja ni možno. Sicer je voda dovolj, ampak večje črpanje ni več možno. Če bi pa to padla gladina vode, bi se tudi črpanje zmanjšalo. In ta vodni vir je dejansko en izmed vodnih, pomembnih vodnih virov glede oskrbe 60 tisoč prebivalcev v Prekmurju. In se pravi, če bi do tega prišlo, se zgodi padec vode v teh vodnjakih in potem več ni možna normalna preskrba s pitno vodo za, kot sem že prej menil, za 60 tisoč prebivalcev v teh prekmurskih občinah. Spremenilo bi se pa tudi naravno okolje reke Mure. No, vse to je bilo v sklopu tega okoljevarstvenega te študije vplivov na okolje tudi ugotovljeno, zato je tudi seveda negativno. No, kaj je še pa naslednja pomembna zadeva, tretja zadeva, je pa ta ekonomska zadeva, se pravi, glede na cene električne energije, ki so, se pravi, mi imamo v Evropi je prosti pretok blaga, ljudi, pa tudi električne energije. Ne? Nismo več v Jugoslaviji, ko bi imeli zaprti trg. To se vse preprodaja, se vozi elektrika po totih
žicah, sem pa ta. Ne? In v Evropi obstaja, v Leipzigu obstaja burza in tam se določajo cene. Sicer cene so zelo različne, ker nihajo. Imaš odvisno od porabe. Ne? Se pravi, recimo, čez dan ob dveh je večja poraba, kak pa po noči. Ne? In so zato tudi različne cene, ampak nekako se giblje cena tam okrog 40 evrov za megavatno uro. Je tista cena, ki je pač preprodaja in to je tista cena, ki velja. Ne? Zato je recimo problem TEŠ 6, ne? Proizvodna cena je 60 evrov, elektrika se pa prodaja recimo za 40 evrov, če tako rečem. In sakšno proizvodnjo megavatne ure je recimo TEŠ 6 20 evrov minusa. In na konci leta, recimo, mislim, ko je bilo 2016, da je bilo to 50 milijonov evrov minusa. Isto je pri Muri, se pravi na izračune, ki smo jih pač delali, je zadeva ekonomsko neupravičena in o tem se nihče ne pogovarja. Torej, če bi se zadeva investirala, je na konci minus. In to je zelo pomembno, kajte mi se moramo zelo gospodarno obnašati, moramo imeti v investicije, ki so rentabilne. Ne pa, kot se v Sloveniji dogaja, ko se gre v investicijo samo za to v investicijo, ko se obrne denar in tisti, ki so kam tako rekel, pri sklede, pri kopanji, da ne dajo zraven svojih piskrov, ampak vedre in samo zaslužijo, potem, če pa je zadeva rentabilna, pa to nikoga ne zanima. In to mislim, da v prihodnosti je zelo pomembno tudi za naš razvoj, da se gremo takih investicij, ki so rentabilne, ne pa takšnih, ki so nerentabilne. Predvsem pa pridobiti nek organ, kateremi bomo zaupali, ne pa nekim takim, ki ustvarjajo neke fantomske inštitute in na letni ravni fantomske inštitute v Murski Soboti, recimo, ko en taki fantomski inštitut obstaja, zapravljajo na 10 tisoče evrov denarja. To mi plačujemo vsaki mesec, ko plačamo elektriko, haska pa nobenega. Pripravljate tudi Dan reke Mure, to je že tradicionalni dogodek, v začetku maja bo. To je zdaj že desetič. Na nek način je to ena malo bolj posebna prireditev, kajti gre za veslanje po reki Muri v obliki tekmovanja. Vedno sta dva čovna v Muri, proga je dolga 1 kilometer, štart je nad termami na avstrijski strani, cilj je pa most. Potem tisti državni prostor je pa tam, ko je tista ploščad v Gornji Radguni. Tam je pa te tista vse skupaj dogaja. Lani smo imeli 23 ekip, v vsaki ekipi je 7 tekmovalcev in zadeva se začne ob 8 in se tam do pol 2 se potem konča, kjer so tudi razglašeni zmagovalci. Potem dobijo se pokali, medalje. Gre se pa za to, ker je to druženje, tudi neka čezmejna komunikacija, ker sodelujemo v osnovi 3 društva, se pravi radgonski gasilci, gasilci za avstrijske Radgone in pa naše društvo. Druženje, potem tudi, da ljudje malo sprobajo Muro, malo veslajo, malo vidijo, kako te stvari potekajo, lahko kaj vprašajo. Pač druženje, pa tudi seveda s tem želimo tudi poudariti, da ima Mura v prihodnost v turizmu, v sonaravnem turizmu, v sobivanju s človekom, ne pa z megalomanskimi betonskimi projekti. To ste želeli sporočiti oziroma sporočate tudi s tem projektom Mura Rabator. Zdaj ostaniva še nekoliko pri meji, ste jo kdaj oziroma pri Muri, ste jo kdaj dojemali kot mejo? Jaz sem živel v Apaški dolini, v Drobtincih. In mi tam nismo smeli do Mure. Tam je bil tisti 100-metrski pas in če so te graničarji dobili ob meji, so te pregnali k njihovemu komandirju. In to so oni zelo radi delali, zato ker če so koga ujeli na meji, so dobili nagradni dopust. Se pravi, kak je, 1, 2, 3 dni nagradnega. Tako se je to kar dogajalo, tako da na nek način smo mi tam doživljali to mejo, zaradi pač teh stvari, ki so bile zgodovinsko gledane. Seveda so se zdaj v teh letih te stvari spremenile in če malo te meje gledamo v naši bližini z Mađarsko, z Hrvaško pa z Avstrijo, 30 let nazaj je bila meja z Hrvaško
prosta. Ni bilo nobene ograje, ni bilo nobenih carinikov, ni bilo policajev, ni bilo nič. Se pravi, bil prosti pretok blaga in ljudi. Meja z Mačarsko je bila dejansko železna zavesa. Se pravi, so bili vojaki, so orali, so imeli vprašanje, kaj vse. No, na meji z Avstrijo je pa bila vojska na naši strani. Se pravi, to je, če bi šli zdaj 30 let nazaj, leta 88 bi to zgodbo videli. Zdaj, čez 30 let, je pa zadeva, ima en kontrast. Meja z Mačarsko je odprta, se pravi, tista, ki je bila najbolj zaprta, je sedaj najbolj odprta. Na meji z Avstrijo so vojaki na avstrijski strani, no na meji z Hrvaško je pa neka šengenska meja, ki je zaprta, ki je kontrolirana, ki ima tudi ograjo, ki ima policaje na meji in te stvari. No, ta stvar se je v 30-ih letih obrnula in zanimivo, kako se v zgodovini te meje obračajo. Seveda pa dan danes jaz Mure ne vidim kot meje, ampak vidim to neko našo tisto žilo aorto, ki nam lahko dosti prinese, ki lahko tudi spodbudi čezmejno sodelovanje in je tudi lahko tista naša glavna aorta razvoja turizma v Pomurju. Zelo uspešno pa ste sicer mlade povezali v projektu Zvezda ima pet krakov. Ta je sofinanciran iz Evropskega parlamenta oziroma z področja medijev. Bili ste nedolgo nazaj na ekskurziji v Bruslju. Kaj se je tam dogajalo? Vemo, posneli ste več zanimivih filmov. Poveva nekaj še o tem projektu. Zdaj sam projekt smo začeli v lanskem letu. Sofinancira ga Evropski parlament v sklopu tega razpisa za medije. Oni imajo prav poseben razpis, mi smo se prijavili, bili uspešni. K sodelovanju smo povabili 5 šol iz 4 držav. 200 slovenski šoli, gimnazija Murska Sobota pa srednja ekonomska šola Murska Sobota in pa iz, bom rekel, za mejo smo pa povabili tiste šole, ki imajo v svojih programih tudi možnost učenja slovenskega jezika. Tako smo vzeli iz Mačarske monoštorsko gimnazijo v projekt, iz Hrvaške drugo gimnazijo Varaždin in pa Borg, to pa je gimnazija Bad Radkersburg. Vsaka ta šola sodeluje v takej obliki, da je zadolžena za en film. Nastavilo bo 5 filmov, plus še en take skupne. In vsaka šola ima na neko evropsko tematiko svoj film. Sodeluje pa tak, da sodeluje mentor in pa 4 dijake. In ti dijaki pa potem v tem filmu igrajo notri kot tisti glavni igralci. Postavljajo vprašanja recimo evropskim poslancem ali pa kakim pomembnim politikom ali pa kakim navadnim ljudem ali pa kakim učiteljem podobno. Mi pa smo poskrbeli za profesionalne režiserje. Tu sta režiserja, sta dva, nam dobro znani Marjan Malčec in pa Jan Biljo Đerič iz Maribor. In smo nekako te, kar sta si malo razdelila tudi vloge v filmih oziroma režijo teh filmov. Za samo snemanje montažo pa tudi poskrbimo mi znotraj pač teh naših kadrov, znotraj našega kadra, ki ga imamo v našem kolektivu. Zdaj dejansko smo začeli s temi pripravami po šolah na ta način že lani septembra, da smo najprej po šolah poiskali primerne dijake, smo organizirali audicijo, dijaki so se lahko prijavili na to audicijo in potem so pač režiserja vsak na svojih šolah tudi izbrala 4 dijake, ki so potem začeli sodelovati pri teh filmih. Najprej se je pripravil nek scenarij, ko so se tudi s temi stvarmi malo spoznali, tudi v obliki delavnic. No, potem pa smo v koncu lanskega leta začeli tudi z snemanjem teh vseh 5 filmov. Če samo omenim, katera šola ima katero tematiko. Najprej gimnazija iz avstrijske Radgone ima tematiko Evropski parlament in izobraževanje ter
zaposlovanje mladih v Evropski uniji. Potem Varaždinska druga gimnazija ima temo Evropski parlament in oziroma EP in meje Evropske unije. Zelo nekako smo njih zbrali, ker so le smo z njimi smo strdo mejo ločeni. Ne? No, tak je bila pač, tak smo se odločili takrat. Potem gimnazija Monošter, Evropski parlament in vrednote, na katerih temelji njegovo delo. Potem ekonomsko šola, Evropski parlament in populizem in ter dezinformacije. In pa potem še gimnazija Mursko Sobota, katere premiera bo jutri, je pa Evropski parlament in pozitivne spremembe v vsakdanjem življenju. Tako da mi smo nekako za te filme pripravili scenarije, začelo se je snemati. Tisto največ snemanje je bilo v začetku marca, ko smo šli v Bruselj. Po Bruslju pa se je te začelo z montažo vseh teh filmov. Bile so še nekaj dosnemavanja, ampak sedaj smo pa prišli na obdobje, ki se pa začne v ponedeljek, to pa je obdobje premier. Vsaka šola bo za svoj film tudi organizirala svojo premiero. Te premiere pa bo potekale, jutri bo prva tu v Murski Soboti, v Kinoparku ob 11. uri. Zadnja bo pa 15. junija v Varaždinu, na drugi gimnaziji. Vmes pa bodo se sledile Monošter, ekonomska šola in pa Bork. Kje bo potem mogoče videti tudi te filme? Lahko seveda na televiziji AS, na večini regionalnih lokalnih televizij po Sloveniji, potem tudi na lokalnih televizijah na Hrvaškem, na Mađarskem in pa v Avstriji, na naši spletni strani, na spletni strani šol, na YouTubeu, vse, ki je možno, uporabili bomo vse kanale, tako da vas vabim, da si ogledate te filme, ko bodo pripravljeni za predvajanje. Zanimivo pa tudi je, da ste vključili šole, na katerih se poučuje slovenščina. Ja, to pa zato, ka, recimo, ko gremo v Brusel, na avtobuse je bil občevalni jezik slovenščina. Ne? Ko smo tam se gibali pro Brusli, so ti dijaki se pogovarjali v slovenščini, saj so poslušali slovensko. Tako da smo nekako na nek način želimo skozi take projekte tudi poudariti ta slovenski jezik. Ker vseeno so tu sodelujejo dijaki, ki hodijo k slovenskemu pouku, ki to razumejo in si na ta način tudi lahko dopolnijo svoje znanje slovenskega jezika. Ker najlažje se naučiš na tak način, kot pravijo angleži learning by doing. Ne? Se pravi, ko ti greš med ljudi, pa se z njimi pogovarjaš. Na tak način se seveda mi jezika najlažje naučimo. Priprava teh filmov je bila torej zanimiva izkušnja tako za te mlade, kakor tudi za vas. Jo. Zato pa sem celi sive. Je v tem drugem projektu, kajti imeli ste že en projekt, to je bilo Pet prijateljev na razpotju Evropskega parlamenta, sodelovalo tudi kaj dijakov, ki so sodelovali že v prvem projektu? Ja, nekaj jih je. Ne? Se pravi, mi smo to čist prepustili režiseroma, da sta se sama odločila. Seveda so se na audicijo lahko prijavili dijaki, vsi, ki so imeli željo, vsi so bili prek šol, tudi znotraj šole, tudi informirani. In seveda, tisti, ki so že bili, so se seveda lahko prijavili in če je režiser ugotovil, da so ti dijaki primerni, so se na ta način tudi vključili v samo produkcijo filmov. Simon, predlagam še en glasbeni premor, potem bova pa počasi sklenila najino nedeljsko kuhanje.
V nedeljski kuhinji se pogovarjamo z direktorjem televizije AS Murska Sobota, Simonom Balažicem. Simon, veliko sva povedala o evropskih projektih, ki so velik izziv, vendarle pa vedno želite, da nekaj za njimi tudi ostane, da ni zgolj projekt zaradi projekta. Kaj je vaš osnovni namen? Ja, namen je to, da zdaj, ko se peljem v Porabje, pa pridem v Martinje prek meja na Gornji Senik, sem vedno zelo vesel, kaj je v sklopu projektov Mura Raba TV 1 pa Mura Raba TV 2, smo v teh vaseh Porabijo pomagali s temi sredstvi položiti optični kabel. Se pravi, dobilo je, mislim, okrog več kot 300 gospodinstev je dobilo optični priključek, se pravi internet, telefon pa televizijo in to so bile vasi Gornji Senik, Dolnji Senik, Sokolovci pa Ritkarovci, Verica. Imeli so ga veliko pred nami, marsikatera vas v Prekmurju ga še nima, optičnega omrežja. Ja, tam so bili taki razpisni pogoji, kaj je bilo to možno, ker je manjšina. Zdaj na naši strani mislim, da tudi obstajajo določeni razpisi, ampak to je te bolj tudi zgodba teh lokalnih skupnosti. Ampak vseeno, nam je to uspelo, ko nekaj, ko se projekt končal, tudi nekaj ostane, pa ko so tudi seveda domačini, pa eventualno tudi obiskovalci s temi stvarmi zadovoljni in to je nam recimo v Porabi uspelo. In so to tudi zelo pozitivni učinki, pa tudi trajnost projekta. In to smo se tudi na nek način zadali te aktivnosti, mislim, to vrstne
komponente v projektih tudi v prihodnosti. Tako smo recimo tudi v tem projektu Mura Rabatur zato tudi vključili te dve večje investicije, se pravi ena je ta kravla v Čepincih, ki ko bo obnovljena, ne, bo tudi ostala seveda po koncu projekta, to bo tudi nek družaben prostor, kjer se bodo lahko domačini gibali, pa to bo tudi neki prostor, kjer se bodo lahko gibali tudi turiste. In če bo to vse skupaj zaživelo, bom seveda se z veseljem zapeljal mimo, ali pa se bom tudi tam ustavil pri tej karavli. Pa tudi potem seveda tam v Čretniki, ko bo ta kamp obnovljen, razširjen in bo zadeva delovala, bom tudi seveda veselje pa srečen, da bo to nekaj, kaj je nam uspelo in kaj je tudi po koncu projekta ostalo. In to je nekaj tudi naš moto z našimi projekti, kaj želimo neke take stvari udejanjati naprej. Je pa res to, da so včasih razpisi tudi taki, da so bolj mehke vsebine in da investicije ne grejo skozi. Recimo pri tem z Evropskim parlamentom to ne gre, ker je pač taki specifični projekt, ampak je pa tu kaj drugega pomembnega, to so pa to naši mladi, kaj vključujemo v določene projekte in se treba držati tega mota na mladih svet stoji in jih je čim prej treba pripraviti na to življenje, da dobijo čim več izkušenj, da so potem, čim bolj, potem tudi čim bolj kreativni. Moramo pa se zavedati, da te mlade je seveda treba tu ohraniti, mislim, tu, da tu ostanejo v naših krajih, da imajo možnost za razvoj, pa da bodo lahko tudi tukaj živeli in ustvarjali. Torej, formula oziroma recepta za dober evropski projekt pa je dobra ideja in tudi dobri projektni partnerji, če skleneva. Ja, pa rabiš tudi seveda kadre, se pravi, na podjetju rabiš ljudi, ki so sposobni projekt napisati, po drugi strani pa tudi rabiš ljudi, ki so sposobni to tudi izpeljati, tako bo, da bi zdaj izrabo to priložnost, pa bi se vsem na našem podjetju, tako notranjim kot zunanjim sodelavcem, ki ustvarjajo, pa ne samo pisanje projektov, ampak tudi potem pri ostalih aktivnostih, bi se jim zahvalil, da so motivirani, da prihajajo z veseljem v službo in da dosegamo tudi te uspehe. Torej, skleniva najno, da današnje nedeljsko kuhanje s povabilom na dva dogodka imate ju jutri in potem pa tudi v torek. Prvo je premiera filma, jutri ob 11, potem pa v torek tudi motivacijska delavnica, ki pa je v okviru tega projekta Mura Rabatur. Tisto bo, motivacijska delavnica bo v torek ob 16. uri. To bo v Zvezdi, trajala bo tam, računamo, okrog 2 ure. Je pa seveda, če ljudi zanima, kaj okrog samega sodelovanja pri tem projektu, če so recimo ponudniki turističnih storitev na območju Prekmurja ali pa tudi Prlekije, nas lahko kontaktirajo na naš elektronski naslov info@tv-as.net in bodo seveda dobili tudi takoj vse potrebne informacije, vkolikor bodo zanimivi za sodelovanje. Seveda pa se nam še bo kar nekaj dogajalo, seveda je še to potem izven vseh teh projektov tudi ta 10. dan Mure, ki bo 5. maja. Jaz bi še to priložnost tudi izkoristil, da bi ljudi povabil, naj pridejo pa si ogledajo to prireditev, ki bo, upajmo, da bo dobro vreme, upajmo, da bo vredi vodostaj, ampak nekako to prireditev načrtujemo, tako da začnemo ob 8, če pridejo ljudje zjutraj ob 9, je tudi ok, tekmovalci ob 8, če se želijo prijaviti, če pa želijo samo to pogledati, pa je tam od 9 naprej, kot bi rekli, za jedačo in pijačo je poskrbljeno. Simon, letos ste že opravili spust po Muri. Že takoj po novem letu smo šli, malo nas je sicer dež na močo, ampak pajanega kruha pa pesje radosti, pa to ni definitivno manjkalo. Ni manjkalo. Ker ste zelo zauzet ljubitelj reke Mure, bomo s to skladbo Valovi Mure, ki jo prepeva Nova Legija, tudi sklenili naš pogovor. Seveda še prej hvala, da ste si vzeli čas za gostovanje v naši oddaji. Kako boste še izkoristili dan, nekaj ga je še ostalo?
Ja, zdaj bom šel najprej preveriti, če mi namakalni sistem dela, kajte zdaj smo z očetom kar par dni se na tem mučila. Včeraj je šel in zdaj pridem domov, pa bom ga preizkusil. Potem pa verjetno z družino na kak sprehod. Torej, izkoristite lep dan, hvala za pogovor in uspešno delo na evropskih projektih želimo. Hvala lepa za povabilo, še en lep pozdrav vsem poslušalcem Murskega vala. Hvala, da ste si vzeli čas in naju poslušali. Drugače pa vas vabim, si malo pridete kaj k Muri, pa ko bo turistični produkt Mura Raba Tour vzpostavljen, vas tudi vabim, da ga tudi preizkusite. Poslušalke in poslušalci, lepim željam se pridružujeva tudi Štefan Črnela in Mihaela Kalamar, ki sva soustvarjala današnjo nedeljsko kuhinjo. Kot že večkrat povedano, preživite lep nedeljski popoldan in če ste pri mizi, dober tek. Srečno! Zmiraj vračam k tebi se, tu mirno bije mi srci in vidno je lepo. Ko voda kamenje obrača, spomin se znova tja mi vrača, na dni, ko skupaj sva bila. Takrat premlada sem bila, še zdaleč nisem slutila, koliko sebe mi je dal. Še pesek ti mu kdaj povej, ko hodil po poti tej, da z njim bilo mi je lepo. Čudežna si vsa, ko vrba s tabo se igra, nje veje Bože tvoj tok. A včasih, ko da Martini, strugo svojo zapustiš, droča in grozeča vsa. In se bolj, ko mineva čas, reka ti nisi kakor jaz, spet tečeš mi na strugi svoji kakor prej. Jaz vrniti se ne znam, izgubila sem, vse moje sanje so za man. Nedeljska kuhinja.